župani potrdili drugo fazo Ceroda, v Brežicah odprli električno polnilnico, vse več pomoči družini na domu. Lepo pozdravljeni. Svet županov družbeni Ceroda je na današnji seji potrdil izvedbo manjšega mehansko-biološkega obrata na odlagališču v Leskovcu od prej predvidene druge faze Ceroda in hkrati nov način ravnanja z odpadki po 1. januarju 2016. Naložba naj bi znašala 8,8 milijona evrov brez davka. Župani so vodstvo javnega podjetja Cerod na zadnji seji zadolžili, da poskrbi za ravnanje z odpadki med potekom izgradnje obrata. V prihodnjem letu bodo tako odpadke balirali. Hkrati bo v izvedbi druga faza Ceroda v zmanjšenem obsegu. Vendar je odložni pogoj za realizacijo dokončno teh dveh odločitev tudi dogovor o financiranju med občinami, torej smo pred tem, da se moramo na novo dogovoriti o deležih in načinu financiranja v bodoče. Tako bo v prihodnje javno podjetje Cerod nosilec projekta, saj ta ni več odvisen od evropskega sofinanciranja. Kar pa ne želimo zaradi zelo tesnega časovnega načrta, da bi procesi izbere izvajalca ostali, smo se odločili, da te postopke začnejo teči, usporedno pa se moramo občine dogovoriti o načinu financiranja. Macedoni pričakuje dogovor med občinami v mesecu ali dveh. Cerod tako po soglasni odločitvi sveta županov prevzema tudi delno finančno kritje naložbe in odgovornost, da zagotovi najbolj optimalen način ravnanja z odpadki. Danes je že dobilo pooblastilo za izvajanje razpisov. Cerod 2 naj bi sicer obsegal izgradnjo mehansko-biološkega obrata, ne pa tudi plinske elektrarne, ki so jo izločili iz projekta, saj bodo naložbenika zanjo iskali na drug način. S ciljem dvigniti zavest lokalnih deležnikov za razvoj mladinskega sektorja je danes v Črnomlju na pobudo Urada Republike Slovenije za mladino in v sodelovanju s slovenskimi mladinskimi organizacijami potekal posvet namenjen vsem, ki delajo z mladimi in za mlade. Slednji so predvsem izpostavili težave z zaposlitvijo v Beli krajini, kjer beležijo več kot 20% brezposelnost. Posledično to pomeni izseljevanje iz Bele krajine, beg možganov, kar ima lahko zelo negativne učinke na prihodnost Bele krajine. Ker razmišljajo tudi o samozaposlitvi in imajo podjetniške ideje, so bili veseli informacije, da je država v ponedeljek potrdila projekt o podjetniškem inkubatorju v Črnomlju. Finančno imamo mi za letos predvidenih, mislim, da je 100 tisoč evrov, ostalo je pa v letu 2016, tako da po moje bi lahko zaživel že v letu 2016. Za novo obdobje od leta 2016 do 2020 pa je potrjen tudi program jamstva za mlade, sestavljen iz 5 ukrepov, pravi Drofenik. Predvidenih je 117 milijonov, ki so pa v enem delu vezane na garancije na kredite, v drugem delu na kredite in tretji del je pa subvencija ravno za take primere, ker nimajo začetnega kapitala pri dobri projektni ideji. Mladi so opozarjali tudi na nujnost izgradnje tretje razvojne osi in nanizali kar nekaj težav, pa tudi pobud. Z odzivom mladih smo zadovoljni, predlaganih je bilo kar nekaj stvari. Današnji posvet pa je bil le prvi dogodek v sklopu kampanje za 5000 delovnih mest v Črnomlju, pravijo mladi. To pa zato, ker je bilo pred 10 leti je imel Črnomelj okoli 5300 delovnih mest, danes jih ima okoli 4000 in če se Črnomelj ne bo vrnil na 5000 delovnih mest, potem se nam obeta črna prihodnost. Prepričani so, da država more investirati v samo Belo krajino, po drugi strani pa ne smemo več dopuščati, da denar za nas ostaja na primer v Novem mestu. Kar so tudi izpostavili na današnjem posvetu. Da bi celostno uredili področje mladih v Novem mestu, pa je mestni svet že poleti v prvi obravnavi sprejel osnutek strategije na področju mladih v občini do leta 2020. Dopoldne so na sklepnem posvetu v Novem mestu predstavili osnutek strategije in sprejete predloge iz javne obravnave, ki so jih prispevali predvsem odbori in občinski svetniki.
Nekako smo dobili pač sugestije, da na vsakem področju, ki ga obravnavamo, teh je 6, postavimo prioriteto, torej ne vem, na področju izobraževanja, zaposlovanja, potem zdravja in dobrega počutja, bivanjskih razmer. Dokument je napisan zelo dobro, se pravi, strateško je razdelan, ima, bom rekel, pokrite tiste ključne točke. Mladi so bili v pripravo strategije vključeni že na začetku. Več kot 800 jih je sodelovalo in imeli so možnost povedati, česa si želijo. Bolj delati na tem, kakšne športno področje ali pa kakšne delavnice, pač podpirati otroka pri tem, da se razvija skupaj z družbo, da lahko izkaže pač svoj talent. To je v bistvu prihodnost in občin in na koncu pa tudi države, lahko rečemo, ne? Kjer bi pač lahko prišlo do večjih sprememb pa tudi naprej. Novomeška občina bo mogla biti konkretna. Mi smo že v letošnjem letu začeli z pripravništvi, tudi druge ukrepe na tem področju bomo razvijali, da bomo seveda tudi simbol in zgled tega, kar pišemo v dokumentih. Občinski svet naj bi, tako računajo v komisiji, do konca leta potrdil strategijo. Se pravi, proračuni in vse ostalo, jasno, denar. Prav gotovo je treba zagotoviti denarna sredstva, najpomembnejši so pa vedno partnerji. Če bomo znali vključiti tako mlade preko njihovih organizacij, kot tudi mogoče neformalnih oblikah, mislim, da bo tukaj strategija lahko uspela ali ne. Vsekakor mora občina zagotoviti svoj delež tako v denarju kot v tem, da mlade na vseh področjih upošteva kot ranljivo skupino, a hkrati največji potencial razvoja, dodaja Macedoniji. V Brežicah so teden mobilnosti obeležili z različnimi dejavnostmi, tudi z odprtjem električne polnilnice za avtomobile. Dogodka se je udeležila tudi ministrica za okolje in prostor Irena Majcen, ki je preizkusila serijski avto na električni pogon. Pobuda za namestitev polnilnice je prišla z občine, družba za gradnjo hidroelektrarn pa je prispevala slabo polovico k 6000 evrov vredni naložbi. Predvsem zaradi tega, ker smo proizvajalci električne energije iz obnovljivih virov in seveda kot taki tudi zainteresirani za način prispevanja k čistejšemu okolju. Vemo, da od začetka sedaj se polni brezplačno, da je to dejansko čisto kot promocijska stvar. Upam pa samo, da v prihodnosti se bo razvijalo vse hitreje, tako električni avtomobili kot število polnilnic in da bo je tu podjetja v prihodnosti videle tudi svoj ekonomski učinek. Predstavnik TPV Brežice je prikazal prvo serijsko vozilo izključno na električni pogon, država pa vsakemu kupcu nameni subvencijo v višini 5000 evrov. Vozilo poganja elektromotor 400 voltni z dometa do 200 km lahko prevozite. Vozilo se napolni baterija nekje v 20 minutah na taki postaji, lahko pa polnite tudi doma na klasično tičnico, tisti je pa nekje 8 do 10 ur. Ko bodo tovrstna vozila cenejša in po državi na gosto razporejene polnilnice, se bodo ljudje verjetno v večjem številu odločali za nakup. V bodoče moramo zreti torej z zaupanjem in ravno ta situacija, ki je sedaj nekje na pohodu električni avtomobili, jaz upam, da bo to neka bodočnost in da ne bomo tako odvisni od teh raznih drugih energentov, kot je nafta in slično. Polnilne električne postaje so v regiji zaenkrat le v 3 največjih občinah, v Sloveniji pa jih je menda le nekaj nad 150. Po poletnem odmoru so občinske klopi znova zasedli v Škocjanu, kjer so med drugim soglasno sprejeli ključna dokumenta za delovanje občine in občinskega sveta, novi statut in poslovnik, ki bosta v veljavo stopila s prihodnjimi lokalnimi volitvami in se seznanili z izvrševanjem proračuna v prvi polovici leta. Prihodki so bili načrtovani v višini dobrih 7 milijonov evrov, odhodki še za skoraj 500 evrov več. A prvo polletje je, kot priznavajo občinski upravi, zaznamovala predvsem nizka, manj kot 20-odstotna realizacija. Razlogov za to je več tudi v prenapihnjenem proračunu, pravi župan. Naredili smo ga z namenom, da v primeru se pokaže določeni razpisi in imamo seveda v svojih razvojnih programih, v NRP-jih, možnost kandidiranja na sredstev. Žal do teh sredstev, do te finančne perspektive, do možnosti še ni prišlo.
Ključni razlog za nizko realizacijo predstavlja predvsem izpad skoraj pol milijona evrov naložbenih sredstev. Občina je namreč med drugim morala izvajalcu gradbenih del v poslovni coni GTC poplačati še 213 tisoč evrov zadržanih sredstev, Elesu pa vrniti varščino. Iz naslova Elesa, ko je pač gradil daljnovod Krško-Beričevo, smo mi imeli deponirani 275 tisoč evrov. Seveda, mi v preteklosti smo ta denar tudi porabili, zdaj pa prišel čas, ko smo morali v celoti te sredstva vrniti. Zaradi tega se je občina v prvem polletju soočala z likvidnostnimi težavami, ki jih je premostila s kratkoročnim kreditom v višini 290 tisoč evrov, ki ga namerava poplačati do konca leta. Kljub vsemu so v prvi začeli, v drugi polovici leta pa končali kar nekaj za občane pomembnih naložb. Vodovod Segonje, asfaltacijo, optiko v Stari vasi, presfaltirali smo en del odseka v Vinjem vrhu, posanirali makadamske ceste, vzdržujemo naše lokalne ceste, vse obveznosti do sociale, do šole, do vrtca jih občina v rednem delu izplačuje. Na mizah svetnikov se bo sicer še pred koncem leta znašel tudi rebalans letošnjega proračuna. Dejstvo je, da tudi v Sloveniji narašča delež ljudi starih nad 65 let. Spričo tega tudi vse več ljudi potrebuje katero od oblik pomoči, ki jih nudijo domovi za starejše. Ena je pomoč družini na domu. V Trebanjskem domu starejših občanov zanimanje za pomoč družini na domu, ki vključuje pomoč pri temeljnih dnevnih opravilih, gospodinsko pomoč in ohranjanje socialnih stikov narašča. Trenutno imajo 79 uporabnikov iz 4 občin. Dejansko je res, da je v bistvu pomoč na domu podaljšuje in omogoča daljše bivanje doma. Ljudje so še vedno najbolj navajeni na svojo domačo posteljo. Občine Mirna, Mokronog, Trebevno, Šentrupert in Trebnje subvencionirajo 60% pomoči, tako da cena za uporabnika znaša 6,29 evra na uro. Kmalo bodo začeli pomoč izvajati tudi ob nedeljah in praznikih. Ker mi vemo, da v bistvu plenico zamenjati je potrebno vsak dan, ne, in da zato ni izbere, ali je nedelja ali ponedeljek, ali je praznik ali ne. Fizično in psihično je to delo zelo zahtevno, predvsem pa psihični, ker se srečujemo s takimi ljudmi in z njihovimi zgodbami, da včasih je za nas zelo težko to psihično prenašati. V Trebanjskem domu je sicer skupaj z enoto Šmarjeta na voljo 217 postelj, kjer čakalne vrste za domsko nastanitev skoraj da ni. Tudi pri nas v Trebnem je bilo leta nazaj, ne vem, 3, 4, 5 let nazaj je bilo čakalna vrsta, recimo kakšno tudi do enega leta. Zdaj so pa te čakalne vrste bistveno krajše, včasih se dobi iz danes na jutri. Dom smo obiskali ob dnevu odprtih vrat, ko je bila na sporedu jutranja telovadba. Sodelujem pri telovadbi 3-krat na teden, gor na oddelku. In se mi zdi v redu zadeva. Dom, ne vem, ta zadnja postaja, pa umreš, pa eno, pa drugo. Ni to res. Tu so izleti, prireditve, sprehodi. Dom ni zaprta ustanova, dodaja naša sogovornica. Društvo paraplegikov Dolenjske, Bele krajine in Posavja že 35 let združuje in pomaga invalidnim osebam ter poskuša z različnimi dejavnostmi popestriti njihovo življenje. Eden pomembnih mejnikov v zgodovini društva je zagotovo društveni center v Novem mestu, ki je bil zgrajen pred 10 leti. Mi se predvsem oziramo na potrebe članov. No in predvsem so to razni preventivni programi, ki se člani zaradi svoje invalidnosti ne morejo udeleževati, ne vem, nekih določenih pregledov oziroma predavanj, kar mi to vse organiziramo tukaj v naših lastnih prostorov. Veliko naredijo tudi pri odstranitvi arhitekturnih ovir, saj si želijo biti čim bolj samostojni. Zelo dejavni so tudi na kulturnem in športnem področju. Šport za vsakega, reko, zdravega, pa ne vem, se mi nismo nič bolni, za vsakega človeka veliko pomeni, za invalida pa še toliko več. Ne? Medtem, ko, kaj ćem reči, se sredi januarja, pre minus 15 stopinja, prešvicaš, preznojiš do konca, nimaš lepšega. No? Ob jubileju je nomeški Rotary klub društvo paraplegikov, s katerim sodelujo že od njegove ustanovitve, podaril 2000 evrov. Namen našega družine je pomoč takim, ki so pomoči potrebni. In mislimo, da so paraplegiki eni izmed takih, ki dejansko potrebujejo pomoč oziroma, da država ne poskrbi dovolj za njih in potem so kakšne take donacije, mislim, da pri njih zelo dobrodošle. Častni pokrovitelj dogodka v 35-letnici društva pa je bil župan mestne občine Novo mesto.
Če pogledam člane društva paraplegikov, lahko ugotovim, da je veliko več optimizma in te volje do premagovanja vsakodnevnih izzivov kot pri marsikom od nas, ko nimamo nobenih teh gibalnih ovir v svojem življenju. Dogodek so najprijetneje popestrili prav dejavni člani društva, ki so se med drugim pomerili v košarki in prikazali svoje slikarsko znanje. In dokazali, da so resnične ovire samo v glavi. To so bile novice. Ob 8 pa ne zamudite oddaje Pravi ključi na temo Za zdravo srce vseh in povsod. Hvala za pozornost in nasvidenje.